Krajanom Gajovcev in Placerovcev, ki nasprotujejo načrtovani trasi gradnje daljnovoda skozi občino Gorišnica, je prekipelo. Ker od pristojnih državnih inštitucij niso dobili zahtevanih odgovorov o umestitvi daljnovoda v prostor in vplivih na okolje, so danes protestno zaprli glavno cesto med Ptujem in Ormožem. Nadzorniki Pošte Slovenije se na današnji seji ukvarjajo s poslovanjem tega državnega podjetja, ki zaradi upada prodaje storitev že beleži slabši poslovni izid od načrtovanega. Zato naj bi nadzorni svet sprejel rebalans poslovnega načrta za to leto. Hkrati pa se bo seznanil še z ukrepi uprave za nižanje stroškov, med katerimi je tudi zmanjševanje števila zaposlenih. Samo letos naj bi z upokojitvami in naravno fluktuacijo število zaposlenih na Pošti Slovenije zmanjšali iz 6500 na slabih 6350. Državni svet bo danes odločal o vložitvi veta na zakon o ukrepih za utrditev bank, ki predvideva ustanovitev slabe banke. Državni zbor je zakon sprejel minuli četrtek, predlagatelji veta pa menijo, da se s tako rešitvijo posledice slabih odločitev uprav in nadzornih svetov bank prenašajo na davkoplačevalce. Če bodo svetniki vložili veto, bodo morali poslanci o zakonu vnovič odločati. Predstavniki delodajalcev in sindikatov naj bi v nadaljevanju pogajanj o pokojninski reformi podali svoje odgovore na kompromisni predlog o upokojitvenih pogojih, ki jim ga je minulo sredo predstavila vladna stran. Predstavniki sindikalnih central, ki so v torek uskladili najosnovnejša stališča pred današnjim nadaljevanjem pogajanj, so še pred sestankom pojasnili, da si bodo zgolj izmenjali mnenja. Zato sprejetje skupnega stališča tudi ni verjetno. Danes se izteka rok, do katerega je Zavod Maribor 2012 dal mariborski občini pogoj, da poravna svoje obveznosti v višini 5 milijonov evrov. Z občine so sporočili, da so 5. oktobra zavodu nakazali 500 tisoč evrov in da se zavedajo težav, ki so nastale zaradi njihovega neplačevanja obveznosti. Še naprej si bodo prizadevali, kar najhitreje zagotoviti potrebna finančna sredstva in poskušali z državo doseči dogovor o poplačilu njihovih obveznosti do občine. Ministrstvo uradnega odgovora še ni dalo, neuradno pa so potrdili, da so svoj del obveznosti poravnali. Predsednik republike in za zdaj edini uradni predsedniški kandidat Danilo Türk je danes dobil prvega uradnega protikandidata. Kandidaturo s podpisi podpore 30 poslank in poslancev je na državni volilni komisiji vložil še Milan Zver. Čas za vložitev kandidatur se izteče 17. oktobra. Za čebelarje je slaba letina. Leto so pridelali manj kot 1000 ton medu, kar je približno tretjina običajne letine, zato tudi čebelarji pričakujejo pomoč države. Čebelarska zveza se že vrsto let trudi tudi uveljaviti in zaščititi geografsko označbo slovenski med na ravni Evropske unije, a je Ministrstvo za kmetijstvo in okolje pred dnevi znova prejelo negativno mnenje Evropske komisije, ki podeljuje zaščite. Jutri bo na Primorskem še sončno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 9, najvišje dnevne do 15, ob morju do 21 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno, zjutraj bo deževalo v južnih krajih, čez dan pa se bo dež postopno razširil nad večji del države. V soboto bo sprva še deževalo, čez dan pa bo dež postopno ponehal. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Tudi uradno je zaključena zahtevna posodobitev ceste med Mariborom in Pernico. Kdo so morebitni kupci in kako poteka prodaja zavarovalnice Maribor? Premiera mednarodne gledališke koprodukcije, ki je nastala po motivih Homerjeve Odiseje. Bodite z nami ob 18.